Živjo in pozdravljeni v kratkih novicah. V Afganistanu morajo trgovci lutkam v izložbah njihovih trgovin odstraniti glave. Tako je, talibani so v provinci Herat ukazali obglaviti vse lutke v trgovinah z oblačili. Kar pomeni, da so talibani pravzaprav končno postali, kar so si vedno želeli biti, modna policija. Zdaj se oni odločajo, kaj je in kaj je out, in očitno obglavljanje ostaja evergreen. Za to potezo so se pa talibani odločili, ker lutke po njihovo simbolizirajo ikone, kar pa ni v skladu z islamskimi vrednotami. Mislim, mogoče, ampak ne vem, če je nujno ful boljše sporočilo to, da rezat glave pa je. Sedaj pa čebele! V Čilu so čebelarji na protest prinesli okoli 60 panjev čebel, ki so na to popikale 7 policistov. Neverjetno, da so šli celo tako daleč, da so na protestu uporabili biološko orožje. Če mene vprašate, bi se mogli tej čilski čebelarji malo ščilirati. Po novem bodo očitno policaji na tankejšnje proteste namesto solzivcem prihajali z avtanom. Oblasti so dogodek seveda obsodile, popikani policisti pa so izrazili zaskrbljenost za prihodnji teden, ko bodo protestirali ljudje, ki vzgajajo rottweilerje. Sledi glasbena novica. Sodnik je zavrgel tožbo moškega, ki je bil slikan za znani album Nevermind skupine Nirvana. Ustvarjalce albuma je namreč obtožil, da je slika predstavljala spolno izkoriščanje in celo otroško pornografijo. In od vsakega od njih za odškodnino zahteval $150,000. Sodnik je kot rečeno tožbo zavrgel, ampak sem vseeno rajši zameglil sliko, če bi se tip slučajno pritožil. Če si mi bo kdaj valjalo 150 jurjev po hiši, pa obljubim, da dam celo gor. No, tako imenovani Nirvana dojenček pa tudi v odraslosti še vedno ostaja enak kot na sliki za album. Ne toliko po videzu, kot pa po temu, da očitno še vedno rad lovi denar. Za konec pa še domača novica. Predsednik Pahor je internet spravil v smeh, potem ko je objavil to sliko sebe, ko igra biljard, zraven pa zapisal. V biljardu je nekaj zelo življenjskega. Žogice se ne odbijajo vedno tako, kot si zamisliš, vendar zato ne vržeš palice v kot. Ljudje so se seveda smejali temu, da predsednik Pahor rad modruje v igri, brez da bi sploh vedel, kako se jo igra, ker namesto bele zbija barvno žogico. Očitno je v biljardu za njega res nekaj zelo življenjskega, ker v obeh kdaj vse kamimo. Drugače pa je zanimivo, da je predsednik Pahor ciljo napačno žogico, ker v govoricah ga ponovadi bolj obtožujejo, da če že kaj, cilje napačno luknjo. To je bilo vse, več novic vam postrežem, ko se zgodijo. Vmes pa me spremljajte na Instagramu in se naročite na moj kanal, da jih ne zamudite. Z Bogom!